Preglejte lesa. Začnite leže na hrbtu, po potrebi podprite glavo z blazino. Stopala naj padajo navzven, roke počivajo ob telesu z dlanmi navzgor ali na trebuhu. Po najboljših močeh ostajate ves čas vaje budni. V ta namen imate lahko občasno ali ves čas odprte oči, dvignjene podlakti ali pa sedite. Lahko tudi stojite. Naj vam bo udobno, a ne preveč, da telo ne dobi signala za spanec. Prepustite se vaji. Vabljeni, da pozornost pripeljete na občutenje telesa kot celote. Kakšne občutke zaznavate? Občutite težo telesa in točke stika s tlemi, kjer ga ta podpirajo. Prinesite svežino in um začetnika k raziskovanju svojega telesa. Pripeljite sedaj zavedanje k dihanju. Kot najbolj lahko čutite dih v telesu in občutke povezane z njim. To vam morda samo po sebi pomaga počivati v zavedanju dihanja. Saj ni ničesar, kar je treba narediti, nikamor iti, ničesar izboljšati, ničesar spremeniti. Ko boste pripravljeni, dovolite očem, da se zaprejo. Ali pa naj mehko počivajo na stropu ali na tleh pred vami, če ne ležite. Tako kot ste se začeli zavedati diha v telesu, lahko isto kvaliteto zavedanja usmerite tudi na ostale dele telesa in telo kot celoto. Z področja, kjer ste opazovali dihanje, pripeljite pozornost preko leve noge, stopalo in prste levega stopala. Morda si pri prenašanju pozornosti po telesu pomagate z dihom, tako da ga usmerite skozi in do posameznih delov. Začutite vsak prst posebej, če lahko. Nekaj časa ostajate s posameznimi prsti in vsemi občutki, ki jih tam zaznavate. Morda je to utripanje, spremembe v temperaturi, morda občutek teže, pritiska ali stik z oblačili.
Ne migajte s prsti ali kako drugače premikajte telesa, da bi kaj ali bolje čutili. Tako kot ni potrebno ustvarjati drugačne vrste dihanja, tudi ni potrebno ustvarjati občutkov v telesu. Pozorno jim prisluhnite. So jezik telesa, način, na katerega telo govori z nami. Če so subtilni, je to tisto, česar se zavedate. In če ne zaznavate nobenega občutka, je to točno to, kar zaznavate. Pozorno prisluhnite telesu. Po najboljših močeh ozavestite morebitne občutke tudi v levem podplatu, peti, nartu, notranjem loku in zunanjem robu stopala. Morda so prisotni pulziranje, udarjanje, bitje, spremembe v temperaturi, morda občutek pritiska v točki, kjer se peta in podlaga srečata ali dotik okoliškega zraka ali nogavice. Morda kaj drugega. Ohranite pozornost na levem stopalu. Ko boste pripravljeni, v svojem ritmu preprosto pustite levemu stopalu, da je tako kot je, in nežno, a vendarle odločno premaknite pozornost na levi gleženj. Pazite, kaj je tam prisotno. Zaznavajte občutke, ki so na voljo. Morda ozavestite tudi, kako pomemben je ta sklep pri gibanju. Preprosto postojte v zavedanju svojega levega gležnja, zavedanjem dihanja, čutenjem, kaj je prisotno, in hkrati zavedanjem, da tudi če ni prisoten noben občutek, je to prav tako občutek. Ni potrebe po presojanju, naprezanju ali po tem, da bi naredili res dober pregled telesa, karkoli že to pomeni za vas. Preprosto gojite domačnost in intimnost s telesom, takim kot je v tem trenutku. Nato premaknite zavedanje stopala v spodnji del leve noge, med gleženj in koleno, na področje meč in piščali. Če noge stegnjene počivajo na tleh, verjetno čutite pritisk v točki, kjer se meča in tla srečajo. Bodite pozorni na ta občutek, na morebitne subtilne spremembe in hkrati zavestni tudi piščali na sprednji strani leve noge. Uglasite se z vsem, kar se dogaja v tem delu telesa, v tem trenutku. Ko se pojavijo misli in vzniknejo čustva, ni potrebno nič od tega na noben način kontrolirati. In če opazite, da vas je odpeljal vlak misli, le ozavestite, da se je to zgodilo. In seveda v trenutku, ko to opazite, že niste več na njem. Ter pripeljite pozornost nazaj na tisti del telesa, ki ga pregledujete, raziskujete. Opazite, da je možno razvijati in gojiti prijateljski odnos s svojim telesom, z občutkom topline, prijaznosti, gostoljubnosti. Telesu ponudite svojo pozornost in v zameno vam ponudi nekaj nazaj. Nekaj, kar lahko neposredno čutite in spoznate. Postopoma vključite tudi svoje levo koleno v polje zavedanja. Pogačico, zadnjo stran in stranske dele kolena. Tudi ta sklep nam pomaga pri gibanju,
sedenju, vožnji, klečanju. Zavestni dihanja pozorno poslušate in opazujete, kaj je prisotno kot občutek v levem kolenu, mečih in piščali. Nato, morda z izdihom, pustite opazovane dele telesa za sabo ter usmerite pozornost v levo stegno. Gre za veliko področje, zato si vzemite čas in poglejte, kaj je prisotno v polju občutkov. Sem ter tja opazite tudi neprekinjen tok diha, ki je vedno prisoten in na voljo, da navežete stik z njim. Morda že dobivate uvid v to, kaj bi lahko pomenilo počivanje v zavedanju dihanja, počivanje v zavedanju različnih delov telesa. In če se sprašujete, zakaj posvečamo toliko pozornosti posameznim delom telesa ali zakaj se premikamo tako počasi, je to iz preprostega razloga, ker imamo telo. Zakaj se ne bi začeli seznanjati s tem neverjetnim inštrumentom, v katerem prebivamo, ga naseljujemo, celo življenje. Ko boste pripravljeni, pustite levemu stegnu, naj mirno počiva, podprto s tlemi ter enako kvalitetno pozornost prenesite na desno nogo, stopalo in prste desne noge. Na podplat, peto, notranjo in zunanjo stran desnega stopala. Ozavestite, kaj je prisotno za opazovanje, ničesar ni potrebno ustvarjati. Preprosto ponudite svojo pozornost desnemu stopalu, vključno z desnim gležnjem. Zavestni dihanja poslušate in počivate v zavedanju desnega stopala in gležnja. Nikamor ni treba iti, ničesar početi, ničesar izboljšati ali spremeniti. V svojem ritmu sedaj v zavedanje vključite tudi desna meča in piščal, ter desno koleno, pogačico, zadnjo, notranjo in zunanjo stran. Dihajte z zavedanjem teh področij. Morda opazite, da lahko ohranjate pozornost tako na nivoju kože, kot tudi globje, pod njo, na primer v sklepu. Pri tem ni potrebno vedeti, kakšna je anatomska struktura spodaj, saj raziskujemo področje občutkov.
Na to opustite pozvana področja za sabo, ter se s pozornostjo in dihom premaknite navzgor, v desno stegno. Področje med kolenom in kolkom. Prisluhnite jeziku telesa, ki se izraža skozi občutke v tem predelu. In seveda ni nobene potrebe po tem, da bi poskušali morebitne močnejše in manj prijetne občutke pretvarjati v prijetne. Preprost napotek je, da po najboljših močeh ostanete z vsem, kar je trenutno prisotno. Morda le za nekaj sekund, če so občutki močni. Morda dlje. S približevanjem temu, kar je, namesto obračanjem stran, čeprav je neprijetno, se učite novih načinov bivanja s tem, kar je. Nagnjeni smo k približevanju temu, kar je prijetno, in bežanju stran od neprijetnosti in neudobnosti. Sedaj se začenjamo učiti, da lahko dejansko izberemo povsem drugačno pot, pri kateri si priznamo, da je nekaj prijetno in drugo neprijetno in ostanemo s tem. Zato, da bi bili lahko v bolj polnem odnosu s tem, kar je. Ko ste pripravljeni in do te mere kot lahko, celoti ozavestite obe nogi hkrati, tako kot ste se prej zavedali posameznih delov telesa. Dihajte z zavedanjem celih nog, in vseh občutkov, ki so tam morda prisotni. Nato v svojem ritmu pustite nogam, da so take kot so, in pozornost pripeljite na področje medenice, ključno s kolki in zadnico. Nato strukturo polno kosti, ki nudi telesu obilno podporo. Morda začutite dihanje globoko na dnu medenice in se začnete zavedati občutkov, ki se porajajo v tem delu telesa in organih, ki se tam nahajajo. Sedaj počasi, zavestno, premaknite pozornost iz medenice v spodnji del hrbta, ledveni del hrbtenice. Kot najbolje lahko, dihajte z mehkim, prijaznim zavedanjem tega področja. Nato se s pozornostjo sprehodite okoli leve in desne strani trupa in vključite tudi trebuh na sprednji strani telesa. Ter dihajte z zavedanjem celega spodnjega dela trupa, vseh občutkov, ki se tam porajajo iz trenutka v trenutek. Morda se hkrati učite novih načinov odnosa do telesa. Nato se v svojem ritmu premaknite navzgor na srednji del trupa nad trebuhom T1.
stik pod prsnico. Trčeš čas preko stranskih delov prstnega koša v srednji del hrbta. Zavestni dihanja poslušajte, kaj vam sporoča telo. Morda opazite, da se lahko z izdihom bolj temeljito namestite na podlago, ki vam nudi oporo in podporo in hkrati predstavlja zemljo. Na to v svojem ritmu, ko se čutite pripravljeni, usmerite pozornost na zgornji del hrbta. Pogosto je to kraj, kjer je prisotne precej napetosti in zategnjenosti. Poglejte, če lahko začutite način, na katerega se zgornji del telesa naslanja in počiva na tleh, če ležite. Ozavestite lopatice in zadnje strani ram. Morda opazite, kako se rebra premikajo z dihom. Nato pa pozorno stopite v področje prsnega koša. In morda celo zaznate bitje srca. Opazite, da se tukaj lahko ustavite in samo čutite srce. Dihajte v ta del telesa, če želite. Ničesar ne skušate izsiliti, prisiliti, da se zgodi, ampak preprosto poglabljate odnos do tega, kar je, in kot najbolje lahko počivate v zavedanju srca, prsnega koša, hrbta. Premaknite sedaj v svojem ritmu pozornost strupa v levo ramo. Dihajte z zavedanjem tega dela telesa. Hkrati se zavedate tudi gornjega dela leve roke, levega komolca, podlakti, zapestja, zadnje strani leve dlani, sprednje strani in prstov leve roke. Z dihanjem ohranjajte celo levo roko v zavedanju. Dihajte z zavedanjem cele leve roke, vseh občutkov, ki so tam prisotni. Nato v svojem ritmu usmerite pozornost na desno ramo, zgornji del desne roke, na komolec, desno podlaket, na zapestje, zadnjo stran dlani, na palec in prste ter sprednjo stran dlani. Preprosto dovolite,
svoji roky in dlani do pučije, do samoje. Ozavestite sedaj obe roki hkrati, dovolite svojim rokam in dlanem, da samo so, počivajo podprte s tlemi. Med zavedanjem dihanja in celotnega zgornjega dela trupa, podprti s podlago, podprti z zemljo, do te mere kot lahko, puščajte vsemu, da je tako, kot je, vsak trenutek. Nato pozornost z rok in trupa premaknite v vrat in hrbtenico na njegovi zadnji strani. Med zavedanjem dihanja prisluhnete vsemu, kar je tam prisotno kot fizični občutek. Nato se v svojem času premaknite še na sprednjo stran vratu, v grlo. Dihate, poslušate, nič drugega. Zavedate se, kje je vaša pozornost in jo vedno znova vračate nazaj na opazovani del telesa. Vsakeč, ko vidite drugam, jo pripeljete nazaj v telo. Brez presojanja, vznemirjanja ali neprijaznosti do sebe. Prijazno in potrpežljivo, z vztrajnostjo, mehkobo in nežnostjo. Na to zavedanje razširite navzgor k bradi, čeljustim, ustnicam, k ustom, jeziku, dlesnim in zobem. Zavestni dihanja ohranjate prisotnost v tem področju. Vključite sedaj še lica, nos in nosnice, pa oči in obrvi, sence na straneh glave ter ušesa. Zavestni področja na vrhu in zadnji strani glave, lasišča, površine lobanje, zavestni celotne glave. Morda lahko dovolite obrazu, da se vrne nazaj v svoje naravno stanje, brez potrebe, da bi kaj izražal ali prikrival. Preprosto ostajate s tem, kar je, takim kot je. Sprejemanjem dejstva, da je tako, kot je. Ni potrebe po spreminjanju ali zanikanju, upiranju ali vznemiranju.
Tako, kot ste se zavedali posameznih delov telesa, sedaj opazite, da se lahko zavedate tudi celega telesa hkrati. Telo je celovito, ima svojo integriteto, s katero se ne samo začenjamo seznanjati, ampak jo tudi ponovno naseljujemo s tem, ko smo prisotni, utelešeni, tukaj in sedaj in se tega tudi zavedamo. Dihate zavedanjem celega telesa hkrati, od stopal do glave in nazaj. Zavestni vsakega vdiha in izdiha. Na koncu, če tako čutite, si morda čestitate, ker ste namenili ta čas posvečanju pozornosti telesu in navezovanju stika z njim. Ker ste mu prisluhnili in se na ta način negovali. Dihamo, počivamo tukaj, podprti z zemljo, budni, zavestni, vedoč, kje smo. Naredite globok vdih, dolg izdih. Začutite telo in zelo nežno pomigajte s prsti na rokah in nogah. Ko vam ustreza, se obrnite na desni bok in počasi usedite.